Lep pozdrav vsem skupaj, jaz sem Dušan Pešnik, predsednik sindikata carinikov Slovenije. Jaz bom zelo kratko povedal sem to, da službenci finančne uprave so tisti, ki polnijo ne samo evropski proračun, polnijo slovenski proračun in ostale tri blagajne. Definitivno svoje razočaranje tem postopkom, kar se zdaj dogaja, ne, kako vlada dokončno pokoplje plačni sistem, za katerega že dolgo vemo, da ni več enoten, pa vendar skozi pogajanja nekaj govori, dejansko na koncu se spelje v čisto tretja stvar. Vse reakcije s te strani, ki so bile že povedane, ne, so nam v bistvu znane že dolgo časa, ne, in v bistvu rezultirajo samo eno stvar. Vsi imamo ljudi, ki so pod minimalno plačo zaposleni. Vsi. V finančni upravi imate danes povprečno starost 50,9 let. Težko dobite nov kader, ki bo prišel delati s tako nizko plačo, ker vam bo tudi magister prava, ki se bo pri nas zaposlil, začel z minimalno plačo. Vsi ostali v gospodarstvu, kjer pol vam bistveno lažje ta kader plačajo in ga preprevzamejo. V Fursu nimamo svoje izobraževalne ustanove, da bi nam kader delali, mi moramo se sami naučiti. In ko ga naučite v petih letih, ko začne delati samostojno, vam ga začnejo prevzemati konkurenca, vsi ostali, ki ga lahko bolje plačajo. In to pol pomeni samo še večjo obremenjenost trenutno zaposlenih. Nikoli nismo deležni vsi ostali izplačil dodatkov, ki so neobdavčeni, kot se to nekaterim daje, izplačil dodatnega dela, ki so neobdavčeni, kot se to zdaj spet dogaja. Zakaj ima potem vlada tako različne vatle, ves čas pa govori, kako skrbi za vse isto. Mi preprosto pravimo, da temu ni res, da je zadnji čas, da se je postavljeno tako konec. Hvala lepa. Hvala lepa.